Maja Oljan, prepričan sem, da ste tudi vi močno in morda še bolj kot sicer delali v času korone, glede na to, da smo vsi zašli na splet in tam iščemo informacije, tam iščemo slike, tam iščemo kontaktne podatke, tam iščemo pravzaprav vse, da si bi pripravili, ker naučili smo se planirati svoje izlete in potovanja, da bi torej na kratko, ki bomo našli vse te podatke in kam še zaiti, na katere strani še, ali je vse povezano na centralni strani. Res je, torej v času korone smo mi intenzivno delali na naši novi spletni strani Visit Ilirska Bistrica in to je čisto nova spletna stran naše destinacije in tam lahko najdete res čisto vse. Od tega, kje lahko kaj pojeste, kje lahko prespite, kaj lahko počnete, kaj lahko doživite, na spletni strani so tudi vsi predlogi kolesarskih in pa pohodniških poti, tako da boste lahko res našli čisto vse, kar vas zanima na tej spletni strani. Za zaključene skupine, ki bi si želele dober, lep izlet in pa doživetje enega dne, ne glede na starostne skupine, pripravljate predloge pri vas v Ticu, v zavodu ali kako? Ja, pripravljamo glede na željo posamezne skupine, z našimi lokalnimi vodiči pripravljamo tudi ponudbe za organizirane, zaključene skupine. Vsekakor največje povpraševanje je po ogledu starega mestnega jedra Ilirske Bistrice, Hodnikovega mlina in Čebelarskega doma in potem seveda v kombinaciji z ogledom gradu Prem in pa bolnice Zalesje. Letošnjega pustnega karnevala ne bo, šijame pa bodo hodile, kot pravite. Res je, torej pustnega karnevala žal tudi letos ne bo, ampak pusti že visijo po vaseh, tako da jaz mislim, da se bodo posamezne vasi s svojimi tradicionalnimi maskami vseeno opogumile in odganjale zimo. Upajmo, da ja in da zima ne bo predolga, da bomo lahko že spomladi ob lepih rožicah in okolici uživali v Ilirski Bistrici, karkoli se bo že porajalo v naših mislih kot ideja za izlet. Morda bomo tudi kaj dobrega pojedli. Kaj bi še lahko povedali v Ilirski Bistrici, pa seveda v nadaljevanju.